Ni lepšega, kot se po pouku družiti s prijatelji v bližnjem parku. Potem pa se spomnil, da bi tle naredil eno akrobacijo. Pa sem iz nizke skočil na veliko in mi je zdrsnil in sem letel na roko. Celo telo ne morem zadržati na eno roko in je pač padel na roko in roka se je pač normalno zlomila. Z rešilcem so ga odpeljali na oddelek za nujno zdravniško pomoč. Tam so ugotovili, da si je zlomil obe kosti pri zapestju. Najprej vas nič ne obolel, pa vas bo pa roka začela žgati. Tako ful bo peklo. In pa, ko boste pogledali roko, če ne že prej videli, bo mogoče res v groznem stanju, ampak se bo zdravil to. Tudi z mavcem, ki ga bo nosil 4 tedne. En so gipsi, sam po sebi čisto v redu, ker to je oklep. In ker sama nikoli nisem imela takega oklepa, sem se odpravila v mavčarno na ljubljanski urgenci, kjer so mi pokazali postopek. To je v bistvu bombažna nogavica, katero v bistvu damo najprej gor. Zdaj bomo vašo roko povili še z bombažno vato, na katero bomo pa potem aplicirali mavec. Evo mi rečemo osnovna longeta, ki se najprej da gor na roko. To je v bistvu že mavec, kateri lahko rečemo, da je hidriran. Mavca nikoli ne smemo na tesno povijati, kajti samo tiščanje lahko povzroči nevšečnosti, lahko pride do kakšnih otiščancev. Oči se pa je odvisno, koliko časa je treba mavec nositi. To je pa odvisno od same vrste poškodbe. Res, da se pri otrocih zlomi hitreje zaraščajo, zato je ponavadi tudi nošenje mavca časovno krajše kot pri odraslemu človeku. Trajalo je dobrih 5 minut in čisto nič ni bolelo. Mi pa z mavcem morala izpustiti kakšno dejavnost, tako kot Jakob. In to je meni tudi bonus točka, ker se mi ne da kdaj hoditi na gimnastiko. Ne moram obiskovati košarke, kar mi je zelo slabo. Dam čisto sem se za podpisati, ampak ja, malo več svojim najboljšim prijateljem seveda. Jaz se rišel ninja želve, tako da sem mu narisil ninja želva. Enega Amongasa sem mu narisil na tega tenovga, pa podpisal sem se, pa 2 smajlija sem narisil. Res kot Gips je, ki je ful podpisan, pa čičkan. Prav paše na njega, ker ima on rad te malo divje stvari. Ga bo šel dol, ga bom valjda odnesel domov za spomin.